Ko sem razmišljal, kaj bi naredil kot naslednji video, sem se spomnil v bistvu na to idejo, da si že dolgo želim narediti en inspiracijski oziroma motivacijski video. In to je to na nek način. Vse lahko narediš, je naslov tega videa in to je tudi, v kar jaz verjamem. Kot oseba, če si nekaj res močno želiš, to lahko tudi dosežeš. Ne glede na to, kako visoki so tvoji cilji, jih lahko dosežeš ali pa vsaj delnoma dosežeš. Vse je možno, če verjameš vase, če se obdaš z ljudmi, ki verjamejo vate in te podpirajo v tem, kar delaš. Edino, kar ne smeš, je obupat. In dosti ljudi obupa. Verjaj mi, tudi jaz sem že na določenih projektih, ki sem jih imel obupal. Za večino teh projektov mi je dejansko zelo žal, da sem obupal. Ampak tudi, če nisem dosegel teh ciljev 100% ali pa kakorkoli že, sem s tem, ko sem jih vsaj tisti čas zasledoval, dosegel vsaj manjše uspeške in se naučil nove stvari ter videl nove perspektive, ki mi sedaj pomagajo v mojem vsakodnevnem življenju. Kar vam želim reči je, da ne bojte se testirati oziroma poskusiti novih stvari, novih hobijev, novih ciljev zadati za daljšo prihodnost, za 5 let naprej ali pa tudi za bližnjo prihodnost. Morate pa vedno gledati, da tudi Rim se ni zgradil v enem dnevu. In če imaš trenutno sam kak cilj, ki ga trenutno zasleduješ in potrebuješ moče malce motivacije, ter ti doben drug še tega ni rekel, ti bom jaz sedaj. Verjamem bate in uspelo ti bo. Drži se tega, kar delaš, imaš to. To je bil taki en malo krajši video, malo drugačnega stila. Upam, da vam je bil všeč, če vam je, stisnite like in dajte se naročiti, če bi več takšnih inspiracijskih krajših videov, napišite spodaj v komentare. Hvala vsem za ogled. Mi se pa vidimo v petek, ko bom, ja, oznanil nekaj malo večjega. Hvala vam, nasvidenje in adio.